Slovar so pomeni sodobne slovenščine, je nastal v okviru Centra za jezikovne vire in tehnologije. Projekt, v katerem sodelujem, je povezan s promocijo tega slovarja, traja 2 leti. V celoti je podprt finančno strani Ministrstva za kulturo Republike Slovenije. Zakaj je bila potrebna, se zdi, taka posebna promocija tega slovarja in to zadevno tudi take vrste dogodek. Učitelji jezika in učitelji nasploh sta seveda zelo pomembna ciljna skupina, ki naj bi uporabljala in tudi dijakom prikazala ta slovar, če se le da tudi učila uporabljati, morda uporabljati čim več pri pouku. Ne pa zdaj samo kot ciljna skupina, preko vas seveda širimo motivacijo za uporabo tega slovarja, ki je nikoli končan slovar, kot bomo kasneje poudarila tudi v nadaljevanju. To je slovar, ki še vedno nastaja tudi z vašo pomočjo, torej sproti. In vsi uporabniki se lahko na različne načine odzivajo na to, kar slovar ponuja. Tisto, kar se je zdelo posebej pomembno, poleg tega čist mogoče začetnega uvoda, je, da vam pomagam razumeti, kako iskati ustrezno informacijo v tem slovarju, ki, kot boste videli, ni tak tipičen normativni slovar, kot smo jih mogoče v našem prostoru vajeni, ampak je treba na ustrezen način najti sebi ustrezno informacijo. Seveda zelo pomembno je, da kot uporabniška skupnost začenjamo razumeti, kako zelo pomembno so prosto dostopni jezikovni viri za skupnost sicer. To so neki taki okvirni cilji tega projekta. Samo na kratko, da boste vedeli, kaj je Center za jezikovne vire in tehnologije Univerze v Ljubljani. To je posebna enota, ki deluje v okviru univerze in združuje 5 fakultet, strokovnjake 5 fakultet. Tudi ta slovar ni produkt samo jezikoslovcev, kot smo bili mogoče vajeni tega prej, ampak zelo veliko strokovnjakov z različnih področij sodeluje. 5 fakultet, to so filozofska fakulteta, potem fakulteta za računalništvo in informatiko, pedagoška fakulteta, fakulteta za elektrotehniko in fakulteta za družbene vede. Slovar so pomenki je zgolj en produkt, ki ga bom danes predstavila sicer tudi na spletnih straneh Centra za jezikovne vire in tehnologije. Se lahko seznanite, s čim vse se še ukvarjajo, namen je razviti čim več digitalnih jezikovnih virov za seveda prosto dostopno uporabo. Ta slovar je, jaz sem dala v narekovaje tole besedo drugačen, čeprav si nekako želimo, da bi ta drugačnost ne bila več tako, kot zaznamovana drugačnost, ampak da bi to morda bila lahko praksa v našem prostoru. Drugačen je na več načinov. Mogoče ga najbolj opredeljuje 5 besed. Prva stvar je, da je slovar odziven. Kaj to zdaj pomeni? Zelo hitro se lahko, ker je tako zasnovan, odziva na spremembe v jeziku. Vemo, da jezik se zelo hitro razvija, da je v bistvu zelo živa tvorba. In če slovar ne nastaja v digitalni obliki, ne nastaja na tak, rekla, star koncept, potem so prenovitve zelo zahtevne oziroma časovno potratne. Ta tip slovarja se odziva na jezikovni razvoj zelo hitro. Druga stvar, ki je pomembna, je, da se lahko tudi vi kot uporabniki odzivate, kar je v sodobnem digitalnem svetu pravzaprav kar praksa. Mi, kadarkoli smo na internetu, radi ali všečkamo, radi, ne vem, zelo veliko ljudi piše komentarje, in ta tip slovarja dopušča te vrste odzivnost, vam bom potem v bistvu pokazala kako. Na nek način s to odzivnostjo pripomorete tudi k razvoju tega slovarja. Naslednja značilnost, ki ga opredeljuje sodobnost, nekaj sem vam okrog tega že nakazala, nastal je na podlagi sodobnih jezikovnih podatkov, vse od leta 1990 naprej. In sicer, če lahko samo na hitro predstavim, kako tak tip res računalniško zasnovanega slovarja nastaja, zaradi tega, ker boste potem lažje razumeli, kako so prikazane besede v tem konceptu. Temeljna podlaga, baza za ta slovar je bil veliki angleško-slovenški slovar, kjer se je, zdaj bom šla sam korak naprej, iskalo po prevodu ustrezne sopomenke. Recimo, za besedo home, slovar
angleško-slovenski navaja te besede. Na podlagi različnosti ločil med besedami, ki so seveda že neke vrste sopomenke, to so rešitve, ki jih ponuja angleško-slovenski slovak, se potem oblikujejo tako imenovane, to bo potem v tem slovarju zelo lepo vidno, jedrne sopomenke, torej te sopomenke, ki so zelo, zelo bližne sopomenke. In potem se v bistvu računalniško se poteka, iščejo povezave med besedami, ki so na nek način daljne sopomenke. Iz vsega tega se potem širše oblikuje neka pojmovna mreža in skozi to dobimo dovolj, to je seveda zdaj vse v digitalni obliki, prečiščeno sliko nekih sopomenskih izrazov. Dovolj prečiščeno sliko, seveda še vedno potrebuje še dodaten element preverjanja. Zelo ustrezna baza seveda za preverjanje sopomenskosti, ki temelji na kontekstu, je bil jedrni korpus, ki ga imamo pri nas, to je korpus Gigafida, kjer se je ustreznost rešitev, ki jih je našel računalnik, preverilo v kontekstu. Tako se je v bistvu baza še izboljšala. In šlo je potem vse skupaj, še v nadaljne preverjanje slovarjem slovenskega knjižnega jezika. Vse torej, sploh seveda ti prvi dve bazi, temeljita na podatkih iz leta 1990. Tako da lahko govorimo o precej sodobnih povezavah. Zdaj bi se sam nazaj še vrnila. Naslednja lastnost tega slovarja, ki ga dela drugačnega, to da je odprt. Popolnoma brezplačno dostopen na spletu za uporabnike, dostopen tudi na aplikaciji na mobilnih telefonih, kar je morda znanstvenega stališča še mečkom bolj pomembno je, da je slovar odprt, da so vsi podatki v njem odprti tudi za nadaljnje raziskave in tudi uporabni. Potem povezljivost, zelo pomemben del, lastnost tega slovarja je, da so vsi podatki, potem na prikazu jasneje mogoče videno, povezani s korpusom. Da mi besede, da prikaz sopomen ni, rešitve niso prikazane same na sebi, brez konteksta, ampak da imamo vedno povezavo s kontekstom, ker tako v bistvu sopomenko lahko še razumemo. In seveda, kot se imenuje tudi projekt, od skupnosti za skupnost, to je slovar, ki ga skupnost soustvarja in je nastal tudi na podlagi potreb skupnosti. Potreba po sopomenskem slovarju se je skazala za eno od najbolj akutnih potreb v našem prostoru, sploh za jezikoslovce, sploh za prevajalce, vse tiste, ki se profesionalno, polprofesionalno ukvarjajo z jezikom, vinarje, literate, tako da jaz upam, da je to priročnik, ki bo nekako res postal ena taka zanimiva praksa, da bo zelo uporaben. Zdaj pa mogoče, da pustimo ta uvodni predstavitveni del za sabo, pa res vstopimo skupaj v slovar, vidimo, kako deluje, zdaj pa lahko skupaj gledamo, iščete rešitve na svojih mobilnih telefonih. Izhajala kar iz predstavitvenega gesla, bom prva besedo zelen. To je prva slika, ki nam je ponudi slovar in izhajajoč iz prej povedanega je smiselno, da razumemo, kakšne rešitve nam je slovar ponudil. Zdaj, ko pomislite na besedo zelen, tukaj na mene slovar že sugerira rešitve vprašanje, če bi se sami na pamet in na hitro spomnili tolikšnega nabora izrazov, kot nam jih slovar ponudi. Seveda so besede tukaj potrebne komentarja. Prva tale skupina, zdaj jaz ne vem, koliko se vidi, obarvane so besede v belem okvirčku so, se pričem niso obarvane, so te prve sopomenke, torej jedrne sopomenke, o katerih sem prej govorila. Ja? Tudi ta nabor je zelo širok. Neizkušen mlad smrkav, naiven, bled, nezdrav, potem pa imate recimo čez drugo sfero, ekološki, okolju prijazen in tako naprej. To so jedrne sopomenke. Drugi stolpec spodaj so bližnje sopomenke, torej tiste, ki so povezane besedo malce širše. To niso besede, s katerimi bi najprej zamenjali besedo zelen, oziroma bi morali zelo, zelo paziti na kontekst, če bi želeli to besedo namesto besede zelen uporabiti kot sopomenski izraz. Zdaj pa prehajamo počasi, jaz se bom še vrnila gor,
ker so še ene oznake, ki bi pa jih rada pokomentirala. Prihajamo počasi do dela, ki je seveda uporabniški del. To pa je, da torej tudi vi, kot uporabniki, so ustvarjate ta slovar. To so pomenke, ki so jih dodali uporabniki. Besede, ki so očitno, ne moram reči, zelo namerne. Ene celo namerno bile danes strani tistih, ki so ustvarjali slovar, to je beseda marička. Kajti sleherna odrešitev, ki jih ponuja slovar, zdaj seveda slovar ni nikoli končan, pričakuje naš odziv. Lahko ga damo. In če se mi ne strinjamo s tem, da je marička ustrezen sopomenski izraz za besedo zelen, lahko tukaj seveda pogledajte, koliko je že negativnih odzivov, kar je dovolj, glede na to, da ni nobenega pozitivnega, da bo v nadaljnjih seveda prečiščevalnih verzijah ta beseda šla ven. Na tej točki vi, ko enkrat besedo dodate, ostane del slovarja. In je na uporabnikih, da ocenjujo, ali na urednikih. Potem pa seveda se bo ta baza prečiščevala. K temu, koliko so uporabniki kompetentni, da opisujejo besede in koliko so dobronamerni, mogoče kasneje razvijemo tudi debato, ampak načeloma so izkušnje zdaj zelo pozitivni. Kot sem rekla, tale marička je bila dodana strani tistih, ki so ustvarili slovar, zaradi tega, da se preveri, kako stvari delujejo ali delujejo v praksi. Kako opisujete, mogoče pa sem že ravno v tem delu. Za uporabo slovarja se ni treba popolnoma nič registrirati. Če želite dodati sopomenko, enostavno popišete, tle pod, ne vem, se imate jasne prostorčke, sopomenko svojo rešitev in dodate svoje uporabniško ime. To je popolnoma anonimno, lahko si izmislite, ne vem, svoj vzdevek, če želite, in ga dosledno uporabljate mogoče, če želite seveda, da se vidi, kdo je najbolj aktiven od uporabnikov, kdo je to smiselno dodaja besede in tako naprej. Tako nastane zelo bogata slika. Vprašanje ja, seveda. Če se ni treba registrirati, potem lahko pod mojim uporabniškim imenom kdorkoli dodaja besede. S svojim imenom in priimkom? Ne vem, če je tle... Uporabniško ime, ne vem, lahko si izmisliš balonček. Ampak moraš potem v neko geslo verjetno pisati. Ne, nič. Samo tukaj, da se vidi. Nina pride pa piše tudi balonček. Lahko bi. Ampak jaz na tej točki vprašam v resnici zakaj. Mogoče bomo na to težavo, pri zrelih uporabnikih, pri uporabnikih, ki jih nagovarjamo, tukaj se nekako pričakuje, da tega ni oziroma ni veliko. Ko bomo nagovarjali skupine mlajših, se zna zgoditi, da bo tukaj velik heca, zato pa grejo seveda nadaljne verzije slovarja v prečiščevanje. In koliko časa traja to prečiščevanje? Takoj. To je potem spet računalniško, to bo zdaj v drugi fazi. Zdaj slovar... Jaz gledam na to, recimo, nek neslovenc, rabi sopomenko, in kaj pa on ve, marička je ali pa ni, No, do tega bomo zdaj prišli. A je beseda ustrezno sopomenka ali ni? Tako, Zato, ker zdaj, mogoče pa odpremo to temo najprej. Kaj v resnici sopomenke so? Mi smo zdaj sami jezikoslovci tukaj. Sopomenka ni izraz, ki je največkrat popolnoma sinonimen izraz. So sopomenke, ki so popolnoma ustrezne. Popolne sopomenke. Večina jih pa ni tega tipa. In zato je potreben kontekst. In tisto, kar moramo mi kot uporabniki znati, je kako iz tega konteksta razbrati, da je ta sopomenka ustrezna za našo rabo. Mogoče, Andreja, kaj pa recimo vi kot izvajalci projekta računate pri uporabnikih, zakaj ste jih vključili v to, da bo bolj ustvarjalno, pričakujete bolj več razširitev nekega izraza to, ne? Tako. Ker so, ne vem, bomo potem poskušali s kakšnimi besedami, rešitve so neverjetne. Res so v resnici take najbrž, digitalni medij težko poveže. Zaradi tega, ker tisto, kar je po mojem mnenju krasno je, da se
to zato ni normativni slovar. Pojavljajo kot sopomenke tudi besede, ki so, ne vem, žargonske besede, slengovske besede. Tukaj računamo na veliko podporo mladih, da bodo lahko dopolnjevali svojimi izrazi. Ne? Potem je pa seveda potreben kontekst, ne, in seveda neka smiselna uporaba teh besed. Recimo, sopomenke drugih socialnih zvrsti, ne, ali so potem kvalifikatorji navedeni, da se vede? Ne. Se bo razširilo s kontekstualno bazo. Zdaj, če smem pokazati najprej, kako mi najdemo kontekst, da vidimo, kako so pomenke. Jaz bi šla najprej na tele jedrne sopomenke. Zdaj, še te rešitve tukaj, ne? Jaz ne vem, vi vidite, pa poskusite pri sebi gledati. Ne? Pri besedi zelen imamo na tem belem polju skratka 13 rešitev. Odvisno, zakaj rabite te sopomenke, tudi različno razvrstimo. Lahko jih razvrščate po pogostnosti, sam še tole pokažem, tukaj potem gre pa naprej. Lahko jih razvrščate po abecedi, lahko po dolžini, lahko po ocenah uporabnikov. Ne? Tako, kaj pa uporabniki, in tukaj bi nekdo, ki mogoče ni tako veš, kaj pa uporabniki menijo o tej besedi, pa mu je lahko to že kar zadost velika informacija, da se na njo lahko opre. Zelo podobno deluje kot seveda razbiranje podatkov pomagajte mi, v korpusu. Ker je treba prav tako smiselno znati razbrati, ustreznost besede. Ne? In ni normativen sam po sebi, tako kot smo mogoče vajeni od slovarja slovenskega knjižnega jezika, ki to želi biti standard. Ne? Ja. No, zdaj pa recimo, tukaj kliknem, pogledamo, kaj, tukaj vidite so eni znakci v besedah. Zdaj, najprej tukaj lahko imenujemo, ne vem, to všečka, neko karkoli, ne, se strinjamo z besedami, ne. Lahko pa mi seveda poiščemo povezavo, no, zakaj mi zdaj tukaj na te 3 pikce bi rada šla. Kliknemo na besedo. Imamo zdaj povezavo, to je neka novost, ki jo ponuja ta slovar. Recimo, da želim preveriti, a je beseda neizkušen, ustrezna sopomenka za ustrezen izraz za besedo zelen, ali pa obratno. Ja? Besedo želim zamenjati, da se ne ponavljamo izrazi in tako naprej. Ne? In kaj mi slovar ponuja? Slovar mi na podlagi korpusnih povezav ponudi okolja, v katerih so te besede sopomenke, se pravi, zelen je lahko voznik ali pa neizkušen voznik. Zelen je lahko na tem področju v politiki, imamo, ne, seveda, lev in desni kolokator, ne. Kar je super. Okay, v teh okoljih jaz besedo lahko s tem zamenjam. Ne. Jaz grem lahko tukaj, bom potem pokazala še naprej, te so še eni znakci, ne speljajo še naprej, da mi to v korpusu dejansko preverimo. Celo s primeri rabe, 2 različna znaka, saj so take kakor 3 alinejce, en je pa taka, različno pomena imata, pridem k njemu kasneje. Potem pa imamo besedo, samo za besedo zelen kolokatorje. Kaj lahko, pa ne morem z besedo neizkušen povezati, ne vem, zelen od zavisti, ne morem pa neizkušen od zavisti narediti. So simpatične povezave, se mi zdi, da prevajalci tukaj sploh tudi. In potem še samo za besedo neizkušen, s čim se pa ta beseda povezuje. Mi dejansko lahko preverimo, v katerih okoljih ti 2 besedi delujeta to sopomensko. V tem delu je to res novost tega slovarja. In grem v bistvu še naprej, da se lahko dejansko prepričamo, imamo povezavo na, tukaj so primeri rabe, zelen voznik, na korpus. In smo avtomatsko v korpusu Wikifida. In brskamo potem naprej. Zdaj, če grem nazaj, imam še tele 3 znakce, so pa tele 3, so pa primeri v kontekstu, kar, ne vem, 2-3 primeri izrabe, da imamo mi dejansko v povedi prikazano sopomenko, sopomenski izraz, da vidimo, kako funkcionira. Na ta način res, če znamo pravilno razbirati podatke, najdemo neko ustrezno sopomenko, sopomenski izraz. Jaz mislim, da je ta del približno jasen. To je ta koncept. Zdaj lahko se poigramo. Zdaj imamo čas, pa mogoče naredimo eno tako vajo, tako na hiter. Mogoče pa dodamo danes eno sopomenko. Govorili smo o nadarjenih dijakih, jaz sem se doma ukvarjala, pa katero besedo zdaj najdem.
sopomenke za nadarjenega dijaka, kaj vam pade na pamet? Bomo pol poiskali, mogoče bo fajn, če si jih kaj napišete nekaj, pa tako nekaj, da bomo pol ali najdemo kakšno novo. Vam dam... Zato besedno zvezo nadarjen. Ne, nadarjen, mi smo govorili tako. Za pridevnik nadarjen, kaj, s katerim izrazom bi jo nadomestili? A lahko slišam kakšne rešitve? Talentiran. Ja? Sposoben. Genijalen. Pameten. Ustvarjalen. In pol nam zmanjka. In koliko pogosto se nam to zgodi? Kaj pa, če pogledamo zdaj v Slovak? Seveda, še enkrat, ne grejo vse v isto vrečo, tako, eni ste že zbegajo, niste bili pripričani, to sopomenka ali ni, se pravi, smo pri jedrnih, smo pri bližnjih sopomenkah, talentiran, sposoben, genijalen, pogledajte, vse smo imeli, Potem pa imamo spreten, bister, dojemljiv, vešč, uspešen, nagnjen, naravnan, zainteresiran, to je že kar, gremo že kar daleč, Kaj pa uporabniki niso še nič dodali. Smo mi kakšno novo, nismo, Iznajdljiv, lahko. In jo damo v ta kontekst. Zadnjica imela s težavo, smo imeli midve debato, sem popisala sopomenko, kako se znajti v takih primerih, kadar nismo prepričani, kaj narediti. Debatirali sva s kolegico o vinu in sva se spraševali, je prav rdeče vino ali je prav črno vino. In nekako, pa sem raziskovala, po spletu se dejansko ta dve izraza, če najbolj zdaj, če bi gledali, če bi poslušali mnogi, niste čisto sopomensko, ampak se uporabljata sopomensko. Se da to upisati, ker se v našem prostoru to uporablja, jaz bi pa deci črnega, deci rdečega, se uporablja sopomensko. Pa sem imela težavo in jaz sem šla seveda zelo vesela upisati sopomenko črn pod besedo rdeč, in seveda zveni skrajno čudno, kako zdaj imamo črn, pa zdaj kar rdečo. V tem primeru ni odveč, ker uporabniki iščejo rešitve na različne načine, ker seveda kontekst se ne izriše kar sam, da v oklepaju dodate tako povezavo v vino, kar kontekst in potem seveda deluje kot sopomenka. Tukaj se lahko kot uporabniki zelo bogatite ta slovar. Nekatere rešitve, ki so jih ponudili uporabniki, so res izjemno simpatične. In tukaj, če bomo nagovarjali skupine, s katerimi delamo po mojem, če bodo lahko najdemo res, ker seveda njihov jezik je na nekem področju še to bolj bogat, res najdejo fine. Tako pa to, kar mi dodajamo, se razvršča bolj ali prvo ali pa drugo skupino? V tretjo, kjer so uporabniške sopomenke. Zato, da so ločene, zato, da vemo, zato se mi je zdelo fino, da cel koncept slište. Ne. Kaj tukaj še lahko dodam? Toliko zdaj, tak osnovni koncept vam je predstavljen. Prvi odzivi so, rekla, navdihujoči, odziva na slovarju je zelo veliko, kar nekaj je bilo že dodanih sopomenk. Vi lahko tukaj pogledate tudi, kakšne so trendi, kaj se je v zadnjem času najbolj iskalo, kateri uporabniki so predlagali največ, pogledate, katere besede. In tisto, kar je mogoče smiselno kot naloga za dijake, nekatere besede seveda kličejo po prenovitvah, po preveritvah, so naloge dneva postavljene in za zabavo jih lahko rešujete tudi vi, lahko skupaj z dijaki in ocenite, je ta sopomenka ustrezna ali ne. Ja? Recimo, arhaične besede, pa dialektizmi, pa se v bistvu ne morajo znajti v zgornjem belem polju. Če jih vi dodate, nikoli. Ja, ampak jih ni sploh teh, če od 1990 naprej. Kakšen arhaizem se najbrž tudi v takem tipu slovarja znajdu kot ustrezen izraz, sploh če se še uporabi. Ni pa kvalifikator, redko je povezano s kakšno stroko, zaradi tega, ker je povezano na kontekst.
Zdaj seveda zahteva ta tip slovarja spretnejšega uporabnika. Zato se mi zdi smiselno in ko postanemo v tem smislu spretni, da dijake, najprej se mi seveda naučimo tega, ampak da tudi dijake naučimo, kako biti spretni v tem slovarju. Ker je priročnik, ki je širše gledano lahko zame zelo, zelo uporaben. Na to, kako uporabljanje lahko pri pouku slovenščine, bom nakazala potem v drugem delu. Jaz sem kar nekaj rešitev poskušala najti, tako da jaz upam, da vas to govori.